bistvo je vsak posameznik sam sebe spoznati, sebe očistiti, dojeti in potem lahko sodelujemo z drugimi ful lažje, ker sebe razumeš. Štekaš. Zakaj je pol toliko odnosov slabih, če nam je jasno, kaj je dober odnos? Zato, ker večina ljudi ima slab odnos do sebe. Če si ti vsak dan isti in ponavljaš neke iste misli, dejanja, čustva in teda, ne moreš pričakovati, da boš čez 10 let drugi in da bo tvoje življenje ful drugačno. Bodi si neka širina, globina, karkoli mi reče, ja se vem. Ja, to vem. Se vem, ja, to vem, jaz te sku. Super, evo, veš li, kako veš? Zdaj pa dajmo kaj narediti s tem. Na kakšen način se v praksi ti lahko tega lotaš? Nobenim ni nič narobe, ok? Sam spoznavamo se. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti je všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za Underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribe, pa svaka čast, hvala ti, uživi v pogledu. Zdaj pa gremo. Akšja. To je to. Spet Matej Turk. Tretjič. Prvič, ko si bil kle, je bil en občutek s tabo, danes je en drug občutek s tabo. Kaj je razlika? Kaj je razlika v občutku? Ja. Danes je bolj domače, tako kot si vedel, mikrofon sem že kar malo sam štimo, ampak bi rekel, da bolj in bolj ratuje, tako da res sodelujo o nečemu, kar je večje od naju. In da vidimo, kaj danes nastane. Ja, danes imam tako malo bolj posebno tematiko, ki bi rad, da se jo dotaknava. In sicer bova probala malo pogledati na odnose danes, moški-ženska relacija, mogoče kolektivna zavest, to prebujanje, koliko več ljudi se ukvarja samim sabo, koliko več ljudi skrbi za svoje zdravje. Ne? Malo bi se dotaknil predvsem tudi moških, glede na to, da sva mi dva moška, pa sem jaz začutil, ne vem, da je del misije ozaveščati, kaj pomeni biti moški, oziroma kaj so neke vrednote tazga pravega moškega, po domač povedan. Ne? Plus, preden gremo vse to, mi je dost folka pisal, kva sploh delaš. In sem rekel, da bi bilo mogoče dobro, da te to vprašam na začetku podcasta, pa mogoče malo poveš, čim se sploh ukvarjaš, kako ljudem na to vprašanje ti odgovoriš. To vprašanje je kar pogosto, ja, tudi pri meni. Odgovor je vedno drugačen. Na način, lih to je fora, ker je dost spontano in dost v trenutku to, kar počnemo z ljudmi. Ampak, če bi potegnil neko čist prizemljeno bistvo vsega, je to, da rad vidim ljudi, da so srečni. In to je tisto, kar me polni v zadju, da ko človek pride morda ujet tako ali drugače, morda na čist nekih vsakodnevnih zadevah, v odnosih, ki si jih omenil, do sebe ali pa do drugih, ali pa v nekih duhovnih aspektih, kjer ga zanimajo globine sebe, malo širše od samo uma, telesa in tako naprej. Tako da nekako bi rekel, da sem samo tista prisotnost, da človeku lahko omogočim, da on dobi tisto, kar on rabi. Da sam sebi da tisto, kar rabi. Torej skozi seanse, pogovorne in meditativne, ena na ena, sodelujem, da človek v bistvu pride sam do odgovorov in da dojame, da ni nobenega tukaj, ki ga bo reševal, da ni z njim na nekih nivojih nič narobe, ampak da samo dojame to sam in se osvobodi nekih konceptov in stvari, ki so bile dane na njega, da pač ni srečen in ni zadovoljen. To je to. Zanimivo mi je, da od velik ljudi, ki so tudi zelo uspešni ali podjetniki ali neke persone, slišim, da s tabo sodelujejo. Tako, ko jih spoznam, ja, Mateja poznam pa že odprej. V bistvu je ta mreža zelo velika, nisem vedel tako. Ja. A ne? Pol tako zvem na tvojih storijih, kaj pošeraš, pa je, ne vem, pa sem tako, wow, a res, a ne, tako, pač, je kar ime. Ali pa recimo, je ful tudi podpira te najne pogovore, kar sem zelo hvaležen. Tako, ja.
Ja, iskreno, ja, veš, začuti se, ne? Ker si človek vzame čas pa napiše nekaj, pač ena izmed prvih osebnih trenerk, ki je tako na personal brandu tudi začela delati dosti early, realno. To mi je Polona povedala, da je bila ona nje recimo zgled kot osebna trenerka, kar je tako dosti carsko. Pol od raznih coachov, ki zdaj podjetnikom pomagajo, da hodijo k tep. Tako da, pa seveda med drugimi tudi ta kvaj že full kralj. Jure Lahardner, kaže on. Kažete... Tega se ne spomnim. Tudi. Ja, zakaj misliš, da so se te ljudje najdeli okoli tebe? Kaj jih je poklicali? Bi rekel, da je lih to, ne? Da jaz nobenega človeka ne gledam kot neki več ali pa neki manj. Mi ne pomeni dosti, kaj na neki materialni ravni človek dosega in kaj je on naredil in ali pa ni naredil karkoli. Nima nobenih predsotkov in nobenih rubrik ali pa kvadratkov, kamer ljudi stavim. Poanta je, da na čist človeški ravni smo vsi isti. Vsi imamo neke misli in vsi imamo neka čustva. In to je to. In v zadju je vedno ta zavest, ki lahko eno ali drugo spreminja, da bo njemu lepše. In s tem jaz sodelujem. Jaz kot človek pride na drugo stran, ne gledam zgodbe človeka, ker ima vsak svojo in drugačno, ampak dejansko v ozadju te zgodbe, kdo je tam in to želim prebujeti posameznikom in verjamem, da na nekih nivojih je morda tisto, kar začutaj vsak in posledično rad sodeluje z mano in jaz tudi z njima, ne? Ker se na drugih nivojih pogovarjamo. Ta del, ki si rekel, da ne poslušaš zgodbe človeka, a ni zanimiv, zanj sem slišal, da v bistvu to ni več resnično, ne? To je iz Eckhart Tollejeve The Power of Now knjige, da to, kar se je zgodilo v preteklosti, ko mi o tem govorimo, ne, predpostavljamo oziroma predstavljamo, kaj je to resnica. Ampak ni, ne? To je sam naša zgodbica od tega dogodka. Oseba, ki je bila v istem dogodku kot mi, lahko pove isti dogodek na čist drugačen način in boš imel občutek, kot da sta dve resnice. Ampak resnica je samo ena in to je ta trenutek, ki ga imamo. A ne? Točno to. Ja. Točno to. In kle se ljudje ogromno krat ujamemo, a ne? Ker se preveč povežemo s tistim, kar je bilo, kar nam spet spodobudi neke občutke, neke misli, ne? To smo malo v prvem podcastu globje govorila in potem se ujamemo. Ne? Evo, lik dan sem en primer do pol dan, ful super punca, čudovito dela po sebi, raste v dojemnih, vse, ampak konstantno je ta glasen rata, poveže se z njim in živi neko preteklost. In globja se dan shodila, je dojela, da ona v bistvu doživlja življenje na fazi triletnega otroka. Torej, v dojemanjih, v odnosu, v partnerstvu, je ona še vedno trileten otrok. In to je to. To je ta moč te zgodbe, te preteklosti, ki te lahko v trenutnem času tukaj zdaj drži ujetega. In to je tisto, kar poskušamo razkrevati skozi to sodelovanje, ne? Da se človek dejansko zbudi v tukaj in zdaj in dojame, da ni več ujetnik neke preteklosti, ki ti na podlagi teh izkušenj lahko kori tudi nek strah prihodnosti. Torej, lih ta ženska v tem primeru, ona na podlagi njene preteklosti se boji narediti korak prihodnost, ker ta um govori prihodni scenarij, kaj pa če bo tako, kakor je bilo. Štekaš in se zgubiš obe plati. In ne moreš priti do res nekega prizemljenega občutka in odločitve, kaj je zate dejansko dobro. Eno čudovito stvar sem slišal, ki je po moje najboljša stvar, ki sem jo slišal letos v obliki kvota. In to se zelo lepo navezuje na to, kar si zdaj govoril. In sicer, da v nas obstajata dve entiteti vedno. Ena, ki govori in ena, ki posluša. Ta, ki govori, se vedno spreminja. Nikoli ni ista. Ona, ki posluša, je vedno ista, od veka. In ta si ti. Tako. Ne? To, kar ti delaš, je dejansko ljudi opomant, da niso svoje misli, da se ne povezujejo s tem, kar um plete. Tako. In na te točki me zanima, mogoče lahko za to punco, ki si govoril, ali pa za kogarkoli. Na kakšen način se v praksi ti lahko tega lotaš? V praksi, torej čist prizemljeno. Torej, da to rešiš, nekako, da ozavestaš to, kar si govoril, da s polkom delaš, ne, da jih vodaš. Ja. A lahko to človek začne dojemati sam?
mogoče. Ja, sigurno. Ne? Čist banalen primer. Vse sem ga že prvič malo izpostavil, pa bom zdaj šel še malo naprej. Top. Torej, če ti zamižiš in pomišliš na pomarančo, vidiš to pomarančo, bom ga kar ponovo. Ne? In zdaj samo vprašanje, si ti ta pomaranča? Ne. Nisi, torej vidiš pomarančo. Iz nekje je videno. Ne? In isto je z mislimi, in isto je s tem glaskom. Zdaj odvisno, ljudje so si različni, ko, ko začnejo videti svoje misli malo drugače. Eni ful slišijo glas, eni vidijo slikce, so bolj vizuelni, a ne? Eni čutijo morda efekt teh misel, toliko bolj. In zdaj je sam stvar posameznika, da ti preprosto samo dojameš, da ko ta glasek govori karkoli, kdo sliši, to, kar si lepo je povedal, ne? Kdo je tak, vedno ta glasek sliši in opazi, kako se ta glasek spreminja. In malo po malo samo si dovoliš, kot da bi, jaz znam en tak primer, ki je zelo preprost, kot da bi film gledal. Okay? Ti preprosto zamižiš ali pa z odprtimi očmi in samo opazuješ. Ok, in zdaj nekaj govori, s konstantno nek glasek, ki opisuje, hej, kaj pa to, kaj pa če bi lahko to, gremo tja, joj, škaj nis naredil, joj, to bi lahko naredil, ali te krivi, ali te napada, ali te pa, ne vem, da si nek narobe naredil, ne? Mm. In ti sam to opazuješ in počasi dojameš, čak, mama, kdo pa sliši ta glas? Zakaj bi verjel vsako besedico, vsako misel, vsaka stvar, ki mi jo hoče povedati? Mm. In malo po malo dobiš to distanco. Torej, zakaj se konstantno spuščamo v nek dialog znotri sebe, kudi sto dve osebi? To je to. Ne? Na praktični ravni dobesedno je lahko samo to, da se ustaviš in samo poslušaš. Brez da reagiraš. Brez da greš v pogovor. Upaziš znotri sebe, da se želi nekaj pogovarjati s tem glasom in ne narediš tega. Mm. Misliš, da je to toliko težko narediti zato, kar je tudi povezano s tem, da večina ljudi je nesposobnih biti sam sabo v tišini. Uh-huh. In konstantno iščejo distrakcije in konstantno iščejo nekaj, da um zadovoli, da um animira. Tako, zato, ker večina ljudi je toliko povezana s tem glasom, da če ga ni, če je tišina, ne vejo, kdo so. In je strah. Doskrat se zgodi strah, ko ta tišina uma nastane, najbrž se je doživel že, kdaj, ko je čist senzacija, ne? Kje sem jaz zdaj? Mm-hmm. Sploh obstajam. In doskrat je ta problem. Ne? Jaz kot človeka peljem v ta proces in ko pride do te tišine, jaz sem tiho doskrat zdravljen. In vidiš hitro, kako začne nekaj trzati, ne? Ker je malo strahu v zadju. In tako te v bistvu potegne nazaj, da se začneš igrati s tem glasem. Ultimativno je pa to, ko enkrat dojameš, da ta tišina je mir in lahkotnost, pol je ful lepše. Če sem ti odgovoril. Je, seveda. Mislim, ne, razmišljam samo o tem zdaj, da a se bojijo tišine ali se bojijo slišati resnico. Tako, iz vidika, da bo ta glas postal prejasen. Štekaš, a v bistvu bežijo od tega, da ga slišijo, s tem, ko se pač animirajo, pa zdaj bova šla na to tudi droge, alkohol, ne vem, mentalna masturbacija, porniči, karkoli, ne? Mm-hmm. Sam, da grejo stran od tega soočenja z resnico oziroma tišino, ne? Ja. Netflix in teda, ne? Mislim, do tišine, zdaj, če gre bolj na prizemljeno raven, ne? Ja. Jaz sem pazil ful korelacijo s tem. Tišina uma lažje nastane, ko so čustva razčiščena. Tišina uma lažje nastane, ko so čustva razčiščena. Tako. Torej, um je zelo glasen, ker je naučen bil tako. Ja. Torej, mi kot otroci, hipotetično, si doživel starši, recimo, presle ni bila več jeza odobrena, ne? Nisi smel biti jezen. Ja. To sem se že malo dotaknul, malo iz druge perspektive še dodal. Torej, ti si neko čustvo želel izraziti in kar na neki točki ti več ni bilo dovoljeno. In ti je bilo racionalizirano. Torej, lej, Janezek, tako se ne smeš obnašati, ker če si takšen, potem pomeni, da to pa to pa to pa to in ni dobro. In večkrat se to ponovi, ker naenkrat se znotri nas ta glasek začne oglašati in on začne nam opisovati, kako mi ne smemo čutiti določene stvari in tlačimo čustva. Zato je pa um tako glasen, ker konstantno mora tlačiti neko stanje, neka, to, ja. Neka misli, neka čustva. No to. Tako, in jaz skozi ta proces ljudem dam prostor in omogočim, da
oni grejo nazaj v ta čustva in vidijo, da ni nič narobe, če čutijo, nič narobe, če je nekaj neprijetno, v narekovajih, ampak da je za tam velika osvoboditev, kako enkrat to čustvo se sprosti, um nima več kaj zašpilati, ker ni več tako močne energije potlačene. Zgodbica, ki so jo oni napletali iz puhti, tako. Ni pač več resnična. Ja, ni resnična, ampak istočasno se tudi um sprosti, veš, ker um na nekih nivojih treba dojeti, on je kot naš alarm, ej, neki znotri tebe ni v redu, ja. Kaj je zdaj, kaj je, a je on kriv, a je ta kriv, a je doba, a je partner, a je unija, ali on hoče ti pomagati, ampak ker smo naučeni izven nas iskati rešitve, se pol začnemo z unijo ukvarjati in nad se ne spremeni. Tako jaz je. Pa človeka v bistvu samo obračam nazaj not, da ko ta um alarme sproži, da treba iti noter. V čustva, kaj kam želi ono smrt, da se on lahko sprosti. In ko enkrat gremo v to čustvo, si dovolimo, ogromno krat se tudi umotiša. Tako da na ta način. Ta je ful lepa, da človeka spravaš iz misli v občutek. Tako. Ker sam občutek je v trenutku pristen, tako. Resničen. Ne? Tako, telo ne laže. Telo ne laže, ja. In tudi vse, kar imaš, je ta trenutek. Tako da dejansko, kaj je resnično v tem trenutku, to, kar čutam. Exactly. Kar razmišljam, nikoli ni povezano s trenutkom. Vedno je s preteklostjo, prihodnostjo. Ne? Ogromno krat, ja. Ja. Točno to. Točno. In dejansko s tem ti distanciraš človeka od svojih misli, da neha rešvati misli z več mislimi. Tako. Kar je naš default. Ne? In to je ta dialog. Tako, ja. To je tist, kar sem prepovedal. Točno to, ja. Ja. Da se začnemo pogovarjati in ne gre. Ja, in zraven pride beg. Prej smo omenila. Ja. Beg v alkohol, ja. Beg v droge, beg v stvari, ki ti v bistvu dvignejo dopamin. Ne? Ogromno krat. Torej, da ti dobiš neko nagrado, čeprav nisi naredil nič, ne, konkretnega. Zdajle smo imeli Sober October Challenge, ne, ful carsko. Ampak bi rad, da greš mogoče malo preden greva na Sober October, pa najino izkušnjo z njim, malo v površinsko se dotakniti, zakaj ljudje posegajo po drogah, alkoholu, in tem, da zamotijo um v takih situacijah. Evo, viš, super, da sva to potegnila ven, ker sem vmes retrospektivno malo dojel, da v prejšnjem podcastu, ki sva o psihedelikih govorila, psihedelikih. Ne govor sem. Dost tega bilo. Spoli sem vedel. Ja, jaz to ne. Da se nisva dotaknila tega. Ne? Torej bom pa tukaj zdaj malo odprl, ne? Da se loči zadeve. Torej, ultimativno več manj vse te droge delujejo na hormonih. Ne, in psihedeliki delujejo na serotoninju. In serotonin je hormon sreče, zadovoljstva, ljubezni itd. Ne? In je zelo težko se zasvojiti, ker preprosto te samo v dober mood da in potem mine in to je to. Na drugem spektru imaš pa droge, ki so pa dopaminske. Ne, in torej vse ta hujše in najbolj zasvojoče droge, ali ne vem, kokain, heroin itd., deluje bolj na dopaminu. In zdaj poglej, kaj pa praktično legalno in ga šlo zdaj v trgovino kupiti in je tudi droga na nekem nivoju, ki deluje na dopamin, kava, cukr, okay, kaj imamo še, nikotin, alkohol. Pa alkohol. Vse to deluje na dopamin in zato je tudi ful težko nehati. Ful težko. Ultimativno pa na dolgi rok je vsaka od teh komponentov dejansko škodljiva na telo. Ja. Ko so delili študije primerjavi toksičnosti, ne, evo ene gobe recimo, so bile za telo najnižja toksičnost možna. Praktično ne moreš si nič škodovati na fizični ravni. En alkohol je bil pa najbolj. Ja, ja. Pa greš lahko trgovino kot. Ja. No in zdaj, zakaj so ljudje toliko odvisni od tega? Ja, prvo je zato, ker je dopamin, a ne? Sekundarno, tako ko si ti lepo povedal, vedno dobiš nagrado. Ne? Dopamin je občutek, nek sem naredil, neka nagrajenost. Ne? In včasih, ko je bil počasi sprožen, ko smo recimo delali na njivi ali kaj te zvem, kaj se danes si ten garal delal in na koncu si imel topo obrok in toplo hišo. Zato, ko si nasekal drva in na fotru živali in na koncu jih ne, pač z hrano spremenil. Ampak si imel občutek zadovoljstva, ker je trajalo. Ker je trajalo in ko si dobil ta res velik občutek dopamina in se dobro počutil. In naslednji dan si ga mogel spet zaslužiti. In je ful naravno delovalo. Vmes je imel tudi čas čustva sproščenja, vse zdaj pa ni. Zdaj pa karkoli je narobe, tako je dobiš dopamin. Yep. In to je bilo in, na površinski ravni. Ne? Ja, in tudi toleranca pola. Ne?
Toleranca, da ti dviguješ ta dejansko baseline dopamina, ki ga imaš v sebi, je čez dalje višji. Ja. In recimo, ne vem, kokain je ena taka droga, ki je to zelo ekstremno butne gor, ta dopamin. Ne? Da dejansko ga useka gor, ampak potem dopamin, ki popusti, ne pride nazaj na isti nivo, da ga ti začutiš, da se ti poveča, ampak je en nivo višji. Torej, ti naslednjič, ko hočeš biti srečen, moraš vzeti tega več, aha, da priješ do istega. Da priješ do istega nivoja. A ne, to sem slišal, mislim, da je Huberman razlagal. Ja, ja. In mi je bilo zanimivo. Ne? In zato pač več, kaj ti konzumeraš te droge, pa je lahko to ali kava, ali alkohol, ali, ali kokain, recimo, ki je tak ekstremen primer, bolj je zasvojljivo zato, ker ti dejansko, če hočeš občutiti tist občutek, ki je bil wow, a ne? Na začetku. Ja. Tako. Ga ne boš nikoli več mogel. In ga loviš. Ja, ne? Vedno čutiš, da nekaj je, ampak iščeš uno, kar ne moreš ujeti in vedno, ko to vzameš, misliš, da boš to dobil. Ampak ne dobiš in vedno loviš. Ne? Štekam, ja. To je tako, kar recimo, sorry, to je tako, kar recimo pogovor, ja. Podcast. Ne? Traja eno uro, super. Ljudje hoče še, hoče prideti po še. Hoče še informacije. Če ta pogovor traja 10 ur, da si midva vse poveva v enem pogovoru, folk nekaj časa ne bo hotel več poslušati. Ne? Dejstvo, tako čisto mogoče dobi, ja. Tak primer. Ja. Ja, dopamin, lovz dopamina. Ne? Tako ja. Ja, ja. Ja. Se sam pogledaš lahko zjutri, če poješ nek sladkega, boš kratkem hotel morda še kavo, pa boš mogel malo telefon primiti in konstantno se vrti ta dopamin za dopaminom. Ne? In je težko ta cikl prekinta. Ne? To, ko smo mi recimo zdaj za en mesec naredili. No to ja. Ja. V bistvu ni bil sober oktober, ker sober oktober načeloma je brez alkohola. Ja, ne? Je malo bolj hardcore. Pak je bil dopamin detox oktober. Ne? Exactly. Pač nekak ideja je bila, da skenslamo nikotin, da skenslamo alkohol, da skenslamo kofein v kjerikoli obliki, da skenslamo neko nepotrebno gledanje serij, pa social medijo po omejimo na določeno ure v dnevu. Ne? Pa cukr. Pa cukr itak, ja, cukra sploh ne omenjam, veš, ker sem ga že dost nazaj skenslil, ta industrijski, ne? Ja, ja. In ga ne konzumiram toliko, tako da mi ni nekaj, ampak ja. Pri večini bilo, ljudi... Vse zadeli pa, da vsak se najde v svojem, ne? Ja. Eni so imeli bolj izziv s fugami, drugi bolj s telefonom, ni važno, ne, vsak je videl, ki je ga dransko drži neka podzavestna odvisnost, ne? Ja. Ja, tako da... Začel bi mogoče s cukrom, veš, zato, ker ga nisem omenil, pa sem zdaj le pomislil, da dejansko je ta najbolj pogost. Tako, fakt stari. Sladke pijače, Coca-Cola, ledeni čaj, multisole, fuck off, ne. Sej cool, kaj si ti ta malo, pa to piješ, pa itak. To gre češ, čez tebe, ne čudiš nič. Ampak odrasli ljudje, veš, vsak dan. Domaš zdaj ful različnih spektrov, ne, nek nutricionist bo rekel, da to ni nič takega, da pač je neka oblika cukra, ki se je razgradil v telesu in na nekem fiziološkem nivoju bi rekel, ja, morda, ne, mislim, ne morda, je tako, ne, je dokazano, da ni tako hudo, kakor naj bi misli, da je, ne, ja. Ampak širše od tega, pač, to je bilo meni ta proces, ko smo šli čez, mi je bilo ključno, da opazujem znotraj sebe mehanizme, kako delujejo, ne, in da jaz pojem en zdrav, dober obrok in v meni začne nekaj trzati, da bi zdaj še en košček čokoladice zdravena, ne, tam se pa moraš vprašati, ne. Ja, ok, se mi ne škoduje morda na nekih nivojih, ampak jaz ne morem brez tega. Meni nekaj je odvisno v tem, ali pa si naroči mene čivape, zakaj ni Coca-Cola zraven. Mm-hmm. A štekaš. Mm-hmm. In tam je pol tista poanta, saj za me, ne? Tudi, če ti ne škoduje, ti si odvisen od nečesa, ne moreš brez. Mm-hmm. Tako da za me je bilo ful to zavideti, ne? Ker se cukra tiče, ali kaj si umenil. Ne? Ja, sem hodo, hodo. Ne, da mi je bilo ful težko, ampak sem videl te subtilne, kako bi nekaj primlo, pa nek sladkega dalo v usta. In tako, wow. Ne? Yep. Čist na ta način. Kava je bila pri meni taka najbolj, da sem jo na fizičnem nivoju občutil. Na začetku mi ni bilo panike, prve 2-3 dni. Tam v redu pač spomnil sem se, da bi jo spil, pogrešil sem mogoče okus, pogrešil sem von, ampak pol je odplaval. Ne, sem si naredil ali, ne vem, nek zeliščni čaj ali neki, ker tudi zelenega čaja nisi smel, mača čaja, nič tazga, ker ima noter kofeina. Ne. Ja. Tako da dejansko, kar sem jaz že prej naredil, je, da sem kavo omejil na to, da jo spijem 90 minut potem, ko sem se zbudil, ampak jaz sem spil 2-3 kave na dan. Ne? Uh-huh. Turško, kakšen espresso, tako pač. Kava je bila meni tako. Uno, ja, pa se meni to nič ni. Ne? Ja, ja. Veš, jaz kave nič ne čutim, jaz jo pač pijem tako zaradi okusa. Ja, ja, to je bila moja zgodbica v glavi. Vsakega, tako. Več o meni. Ja. No, in zdaj, ta tret dan, ko nisem pil kave,
mene začne glava boleti kot prasca. Mene nikoli glava ne boli, stari. Tako res, poskrbim za hidracijo, poskrbim za to, da spim dovolj itd. Ne gledam preveč ekranov, treniram, diham dost, kulje. Mene začne boleti glava, kaj da bi mi nekdo stisku zadnji del možganov, tako skupi. Pa kaj da bi hotel nekaj ven izžeta. Ne? In to se mi je dogajalo približno okoli 1 ure popovdne, 3 dni. Se pravi, 3., 4., 5. dan sem jaz to občutil. In na začetku sem bil tako, kva je to, sem se prehladil, ali sem zbolel in pomislim, kava. Kava, ne. Stari. Ja, in dejansko je telo na fizičnem nivoju čutil tako potrebo po kofeinu, da ga je probil cuzati iz posoda, ne. Ja. In ker nekaj tiš neke čaje ali karkoli, ne, to, ki je predkano, ne, ta odvisnik znotri nas, da hitro najde iz nekih drugih virov tisto, kar potrebuje, štekaš. In evo, za kavo, ki si jih omenil, jaz ogromno ljudi jim dam kot izziv. Če ste zmožni, provite biti par dni brez. Vsak, ki reče, ma ne, jaz, kava meni nič, meni kava zaradi okusa, meni je to jutrena navada, pa še mi topo napitek, ja, bullshit yourself, ne. To ni res, ne. To je pač odvisnost in ta zgodbica, ki pride za tam, ti sam malo pomaga, da se potolažeš malo, ne. Ampak ko enkrat to odstraneš, vidiš šele efekt. Ja. Skor enega človeka, ki je malo probo to, ni bilo, da bi mi rekel, nič nisem čutil razlike. Mm. A ga je glava bolela, ali je spal po 10-11 ur. Enega sem imel, ki jih je pil 10 na dan. Fuck. Res, podjetnik nekaj, veš, in to so sestanki za sestankom, in on kavica. Jo so ful dobro počutim, ful dobro, se v 7 majster ne more biti. A 10 sekund primero, skozi nek trza, skozi, a gre probati en challenge za foro, ne. In je bil odprt. Majster me je po 3 dneh klical, je rekel, da je na bolniški. On ni mogel. On je bil 2 tedna v posli, tresel, švicu, tako kot bi nekoga najverjetneje od heroina dal dol. What the fuck? Čist, totalen, ta, ko se že reče, abstinenčna kriza. Abstinenčna kriza, točno to je. Voda. 2 tedna je bil na bolniški. Zaradi kave. Nerealno. Švicu vse. Tako da je zelo potentna droga na nekih nivojih in se treba zavedati, ne. Pač ni tako zdravo, kot mislimo, da je, ne. Ja, jaz, ko sem jo spil po 30 dneh, se pravi 1. novembra sem jo spil. Mm-hmm. Čudovita. Mm-hmm. Ampak sem rekel, stari, pa to je lifehack. Mm-hmm, mm-hmm. A ne, zakaj si ga oduzemam s tem, da razvijem toleranco? Če lahko to uporabim takrat, ko pač mogoče rabim malo boosta, pač ne rabim ga skosa, štekaš. Ja. Moj energy level je dober čez cel dan. Ja. Res, pač, ko nisem pil kave, jaz nisem bil utrujen, zmatran, da bi kavo rabil. Ne? Ja. Ampak, ko sem jo spil, kada sem rato bolj pozoren, bolj... V trenutku bolj fokusiran. V trenutku fokusiran, bolj sem imel tega, te želje potem, da grem nekaj delati. Ne? Ja, adrenalin ti dvigne, ne? Ja. Bolj si v survival modu, realno, ne? Ja. Torej, jaz se bolj klepol vprašam v zadju, ne? Torej, hormonsko gledano, to ti dviguje konstantno adrenalina, ne? In če si konstantno, vsak dan, ne, adrenalino, že tako je življenje, hektično, hitro, konstantno imamo neke napade, ne, neke občutke, da moramo preživljati, in potem ti še dodaj kavo čez. In nadležična železa enkrat ne bo več mogla tega handlet, ne? Ja, ja. In podobno deluje kava, kot tist, ki si prej povedal za dopamin, ne? Ker naenkrat je toleranca in jo več piješ, da dobiš približno isti efekt, ne? Mm-hmm. In zdaj daleč od tega, jaz nobeni stvari ne rečem, da je za oduzet, mm-hmm. ali pa da je 100% slaba ali pa 100% dobra. Vedno je količina, ne? In doza in frekventnost. Ne? In zase recimo, ker kave nisem pil do 30-ga in potem sem šel eksperimentalno, no, me je zanimalo, zakaj vsi to pijejo, kaj fora, ne? In sem videl ta efekt, ko si ti povedal, ne? Fokus, energija itd. Ok, plusi so to. Sem jo pil zelo pogosto in kar nekrat vidim, jaz prva stvar, ki se zjutraj zbudim, že vidim sebe, kako kavo kuham. In sem tako, what the hell, to je prva misel, ko se jaz zbudim, ne kako se počutim, kaj je v meni, ampak ne kako sem kavo naredil. Yeah. In tam sem dojel, ok, lahko je ful hitro odvisnost in sem malo zriskoval in sem najdel neko metodo, ki zame osebno ful dobro deluje. Ne? Torej 2 tedna jo piješ, eno na dan, časih 2, ampak držiš eno nekje do 12, pa ne prvo uro, ko se zbudiš. Mm-hmm. To je to. In potem 2 tedna nič. Jo ne takneš. In je fenomenalno, zato ker vedno, ko znova začneš, imaš ta efekt, tiste 2 tedna vmes ni ful kreša, zato ker ni prišlo do tega, da ne, ko si ti rekel, ko si odstranil, zdaj bi 3 dni v glavo boliha. Ne? In je nek taka lepo sodelovanje s to
Bom rekel, na nekih nivojih skoraj medicino, ne? Ker industrijsko gledano brez kave mi ne bi bili kle, kjer smo. Ne? Sem gledal malo zgodovino nazaj, ne? Do 1800, do industrijske revolucije. Ne? Smo pač delali, kakor smo delali. Ne? Ko so enkrat kavo začeli uforavati not in coffee break, recimo, je dvignil za, na meni se zdi, za 40% produktivnost firm. Kva? Kaj je to? Sam zaradi kave. Torej, mi, če gledaš, kje smo kot civilizacija, smo primarno zaradi kave. A ni to sik? Nerealno, to pa nisem vedel. Hodo, da si naredil research. Ja, malo sem pogledal nazaj, zanimiva zgodba. Mislim, kava tudi nekaj je tazga, ki jaz jo iz svojega življenja ne bi rad odstranil, obožujem von, obožujem okus, ampak kar sem dojel tukaj skozi ta proces, je, da imam od kave lahko dejansko nekaj več, da jo uporabim kot orodje lahko. Ne? Ja, to je to. Ja. Ja, orodje. Tako. Top. In da istočasno toleranca je nekaj tazga, česar nočem razvijati pri teh zadevah, ki višajo dopamin. In to je v bistvu basically bil moj, tako če bi nekaj vam potegnil z tega challenge, je bilo to to. Toleranca v mojem primeru je vedno tista, ki je do zdaj nisem znal cent oziroma jo nisem znal videti kot, kot nekaj, kar mi lahko oduzame korist tega, kar delam. Težko je povedati, no? Ja, teštekam, ja. Povedati. Ja, ja. Mogoče bo pri alkoholu tudi bolj ali pa pri nikotinu. To vam prišlo do izraza. Pri alkoholu recimo, kle ni bilo neke panike, ampak jaz sem kar ljubitelj alkohola, tako ne vem, kako bi rekel temu. No. Ne zdaj, da sem kronični bolnik ali pa karkola. Kaj imaš to pod mizo? Ampak pač tako, ne vem, a je to v bloodlineu, a je to v krvi, pač realno, če pogledam po mamini strani, je kar nekaj alkoholizma, a ne tam. Ampak, ko sem ga odstranil, nisem imel občutka, da ga pogrešam. Ne? Nikoli nisem imel občutka, da zdaj bi pa jaz nekaj rabil ali pa da bi iskal to. Edin večer je recimo kozarček vinčka zraven mi ful paše zaradi nekega kulinaričnega eksperijensa. Top, men tudi. Ja. In pa pivo, ki sem se stavil doma omaro ali pa to, a veš, mi je ta uno. Ja, ja, mora pač sedem izpi tempera. Ne? Štekam, ja. In sem si vzel brez alkoholnega. In sem nekako tukaj si dal malo potuhe, ne? Dobro, ja. Pa kaj, lej, si, na nekih nivojih pač si pravim, važna je količina, ne? Da ni prekomernost in da ti ne škoduje. Jaz sem šel recimo pa v drugi ekstrem, ne? Sem pa zdaj torej, ta mesec ne, opazoval, kako je čutenje v telesu, kako um deluje, kakšen je fokus, kakšna je energija, brez teh dodatkov. Ne? In je bilo ful dobro. Ne? Tudi s fanti smo pazili, smo šli trenirati ene parkrat, pismo treningi so bili brutalni. Tako, yep. Pravno lahkotno deleš, ne? In sva s kolegom mal ne, te teorije, filozofije, ja, meni telo dela, ne. Ne rabi toliko prebavljati, ne rabi pucati konstantno nekaj, kar je odveč, kar ni dobro zanj na nekih nivojih in si bolj čist in posledično, kar počneš, ti ne vzame toliko energije, ne, ker ni dodatno enega mehanizma in programa, ki more to čistec proti. Tako da je bilo to in sem ful opazoval, tudi med pogovornimi terapijami, ki počnem pa tako, kako se počutim, kakšna energija, top. Lej, enkrat ni bilo pomanjka energije, jaz sem delal po 10-12 ur na dan brez problema. Brez problema. No in potem, ko smo zaključili, sem rekel, ja, zdaj grem pa drugi ekstrem, da vidimo, kako bo. In sem spil prvi dan dve kavi, pojel sem eno čokolado, pa še neke kukije, ali ne vem kaj, tako da sem vse nazaj si nekako dal. In naslednji dan sem spil spet dve kave, pa še čaj čez, mate, ker ima tudi kofeina noter, naročil McDonald's, In ne vem, kaj še kaj. In sem samo opazoval, kakšno je stanje telesa. In tisti mir in lahkotnost, ki je prej bila prevalentna, je kar nekaj tratila neka naspidiranost, neka vzhičenost, nek nemir znotri tebe. Ne? In to je bilo zame glavni vid, da vidim, kako te substance bolj na energijskih nivojih delujejo znotri telesa. Ne? In kaj ti dozeme. In zdaj, če gledam, če si ti konstantem nekem nemiru znotri sebe zaradi stvari, ki jih konzumiraš, je valjda, ko bo pol nasproti prišlo, ne vem, na šihto ali pa partnerca ali karkoli, ko te bo malo pritisnila, nekam bo to sam butel na to. Ja, ja. A ne? Twitchi. E, to.
Tako da iz teh nivojev je meni fajn pogledati te zadeve. Ja, recimo fuge so pri meni bile to, ne? Se pravi snus, nikotin, vrečke, ki si jih bašaš, se veš. Luka tudi. Luka, dobro rekel je to. Ampak ja, jaz to, ne vem, prakticiram od srednje šole daleč, dalje od ameriškega fuzbala in teda, ne. Mi nismo to basali, pač, kamulca, ne, ni panike. In v bistvu, kar sem začel opazvati, je že, ko sem še fugiral, še pred sobro oktobrom, a ne, sem dost manj to delal. Ampak sem opazil, da ko da mesto enkrat not, meni ne paše več. In mi je bilo v bistvu tako zanimivo z enega vidika, za kva pol to delaš, a ne? In sem ugotovil, da v bistvu meni ne paše fuga, ampak mi paše potešiti potrebo po fugi. Torej, kaj jaz pomislim na to, ja, to naredim in zine. Sem dober, a ne. In del časa, ko sem to potrebo odlašil, bolj mi je pasal. A ne? Torej, ampak jaz sem bil v glavi pripričan, da bom to dubil. Moj um je rekel, le vem, da už dubil, jaz vse, kar rabim delati, ti rabim adrenalin sprožati, da už ti vstol pa još iskati. Štetem. Ne? In isto je po moje s cigareti ali karkoli. Ampak zdaj, kar sem naredil drugač, je bilo, da je bilo non-negotiable. Da jaz se v bistvu ne borim proti temu, da ne bom zabasil, ampak proti temu, kaj se zgodi, ko pomislim na to, da bi zabasil. A ne? Ja, ja. In sem v bistvu začel tretirati to nekako tako, kot strah tretiram. Torej, da me je v bistvu strah samo misli. Ne? Torej, oh fuck, kva se bo zgodil, kva če un skensla, klient, karkoli tazga. Ja. A te strah dejansko dogodka, ali te strah misli trenutno, ta trenutek. Ker ta trenutek je vse v redu. Ne? Tako, ta misel je. Ne? Ja. In to je v bistvu tako, če gledam, najmočnejša stvar za premagovanje bilo kjerih odvisnosti. Ne? Torej, kaj ti kle pomagalo, da si lažje šel čez to? Ja, zavesta. Ne? Bolj si zavesten sebe v vseh sferah. Torej, zavesten svojih misli, zavesten občutkov, ki pridejo za tam in zavesten nekih dejanj, ki se lahko sprožijo. Torej, ti si bil prisoten predvsem tam. Ja. Ko pa mi nismo dovolj zavestni, ne? Ker okay, nekaterim se kasneje tudi malo to odpre, ne? Skozi razno razne izkušnje ali karkoli, ampak naj bi bilo, to sem zdaj, če ena informacija slišal, ful zanimiva, naj bi bilo šele pri 30-ih, da se v človeku tok poglobi zmožnost neke introspektive, da ti pogledaš znotri sebe, kako stvari delujejo, da do 30 je zelo težko. Zelo težko. Na to se navezuje. Ja. A bi rekel, da je skozi zgodovino ljudi vedno bilo pri 30-ih, a je to pogojen z našim lifestylom zdaj? Jaz mislim, da je to na nekih nivojih tudi pogojeno z možgani, ne, ker se pač širi kapaciteta možganov skozi leta. Ne? Pač nismo zdaj mi možgansko sposobni pri 30-ih isto, kot pri 17-ih. Ne? In tudi tvoj spektr dojeman je zelo drugačen. Jaz to lahko iz izkušnje povem, ker se prav spomnim to dobesedno, kako je meni pri 30-ih, pa sem že povedal marsikomu, je bil feeling, kako da bi 20% več možganov še dobo zran. Ker nekrat sem lahko več stvari dojel, več stvari povezal in jih istočasno lažje doživljal. Tako da verjamem, da je evolucijsko malo to, bi rekel. No. Kaj jaz gledam zdaj 21 letnike stari okoli sebe, a štekaš, ja. Pač kje imajo oni mozak že, pa kuk, ali pa so sam taki posebni fantje, torej, večinoma so fantje, ja. Ki so sposobni že zdaj dojemati na teh nivojih in kaj jim enkrat poveš, se jim odpre. Tako, ko se je men, ko sem s tabo začel delati, ne vem, ali pa z mami že malo prej mogoče, pri 25-ih, 26-ih, ne, ko mi je nekdo povedal, sem mu kar verjel. Ja, in se bolj odpira pol, ne? Samo istočasno pa treba se zavedati, kle, in to jaz res red poglabljam pri ljudeh, ker se mi zdi, da je ful premalo, tako ful premalo zavedanja, da starejši ljudje si zaslužijo svoj prostor in svojo besedo in da so slišani. Onda tvoja mama, na primer, evo. Ti ljudje imajo ful daljšo pot, se treba zavedati, kle, ful več izkušen in ful več širine. In treba se zavedati, da ko ti on pove en stavk, ki je tebi čisto ono, ja, se vem, ne, on ima toliko več prehojenih izkušenj, da ta stavk iz njegove perspektive pomeni 10-krat več, kot iz tvoje. Tako da jaz tako gledam, ogromno tega nadušenja nad mladino, kaj zdaj oni hitro dojemajo in koliko so to itd. In ja se strinjam s tem svaka čast, ne, ker je omogočila to tehnologija to, ne. Ampak nimajo prehojene poti. Točno. On ne more še to globoko dojeti, kaj si mu ti podal, ali pa kar on misli, da ve. Ne, to se vedno poglablja in skozi leta širi. Ne. Jaz tudi zase lahko povem to, kar zdaj govorim. Sem jaz govoril že pri
24, ko sem jim posnete gledal na Facebooku. Dost podobno, ni bilo dost drugače. Ampak dojemanje tega, kar govorim, je pa čist nekaj drugega. Ne? Ja, ja, ja. Tako da iz tega vidika. Ja. Manjka jim izkušnja. Ja. Manjka jim izkušnja in tukaj tudi vidim jaz en problem v... Problem, nekaj nad čemer nisem najbolj navdušen, je, da dost mladih, govorim 18, 19, 20 let starih, posluša en let nekega, ne vem, pa zdaj omenil, Andrew Tate-a in oni mislijo, da so zdaj on. Da oni pač tudi imajo njegov mindset in da zato se morajo obnašati tako kot on in da ampak nimaš izkušnje, stari. Njega je to pripeljala, čez to pot je hodil, tako da full respectam, da si to zdaj omenil, ker se mi zdi zelo pomembno. Da se mladi zavedajo, da je treba pot prehoditi, preden ti lahko te izkušnje deliš. In da vesolje čaka na perfect timing za te in ti bo dol vse, kar rabaš, ko boš na to pripravljen. Dejstvo. Ne pa prehitevati nečesa, zato, da se boš čutil pomembenega v družbi. Se podpišem po to. Sto ti povedal jaz? Ne, oba. Ka nisem imel občutek, da jaz govorim. Ne, vrejam. Voodoo shit! ja, ja, deluje. Se strinjam s tem, definitivno. Ne moreš nič prehiteti. Ne? In kot mladi bi želeli hitro biti tam, istočasno pa se treba zavedati tukaj na nekih prizemljenih nivojih, pa sebe podal, evo, ja. Izkušnjo, ker pač sem imel očeta do določenih let, tam, ker bi ga res rabil na nekih nivojih, ga nisem imel. In mi ni bilo te moške figure zdraven dane, kjer bi jaz gojil svojo moškost v sebi. Torej nisem imel idola, po domače povedano. In v današnji dobi lahko mi po YouTube-u hitro najdemo nekoga, ki nam je všeč, ne? Nam poklika določene stvari in je to ta primanklaj očetove figure, ki ga iščemo nekomu drugmu. In vsi vemo, ne? Vsak od nas je imel nekako v življenju enega moška, ki smo ga gledali kot Boga. On je moj idol, wow, kako dobro, jaz bil tudi tak, ne vem, kaj še se. In začneš v bistvu kopirati na nekih nivojih in istočasno te lahko prilisiči da si že tam, kjer je on, recimo za Andrew Tate. Ne? In to bi jaz podal mladini, ne? Da se zaveda ste globoko v sebi. Vi ste super, nič vam ne manjka. Nima noben neki več, kakor vi imate znotri sebe. Zdaj, če v nekomu drugemu pazite nekaj, kar vam je ful všeč, se zavedite, da to imate znotri sebe in naredite na svoj način to, ne kopirati nekoga drugega, ker nikoli ne morate biti nekdo drugi, zakaj bi smo hoteli biti, konc koncev, ampak znotri sebe lahko gojite na svoj način neke vrednote in karakteristike nekoga drugega, ki so vam všeč. To pa ja. Ker si delimo tukaj, ultimativno. Z Gapetom sva imela danes coaching. Z Gapetom, Rodetom. Res? Ja, je bil danes kle. Legenda. No, in je ful lepo šel pogovor. In v bistvu, on je v branži, kjer se ti zelo hiter v nevarnosti, da boš začel delati vse, kar lahko delaš, zato da boš zaslužil denar. Ne? In če imaš ti ta privilegij, da se lahko odločaš, kaj boš delal, sem ga jaz pač malo šel testirati in sem rekel, dejva pogledati, kaj ti instinkt govori, da ti je tako naravno, kar bi delal, komu bi pomagal. Ne? In sva narisala ta golden circle of marketing, kjer imaš noter zakaj, kako, kaj delaš. Ne? In če ga ti gledaš z ene smeri, torej da greš iz ven na noter, kot to dela večina ljudi, se te prvo vprašaš, kaj delam. Torej, kaj delam? Masaže, fizioterapijo itd. Ne? Kako to delam, tako da človek pride k meni, se uleže na postlo, ga jaz masiram in pol gre. Zakaj to delam? Da zaslužim denar. Ne, to je, če gledaš iz odzunje. Če greš pa iznoter, je pa zadeva drugačna. Ker zakaj je pri njemu ratu kar naenkrat? Zato, da pomagam ljudem, da se bolj počutijo v svojem telesu. Super, kako to delam? Tako, da se izobražujem na mest njih in jim predajam to zadeva v prakso, da imajo oni lahko s tem izkušnjo se bolj počutijo. Ok, kaj zdaj delaš? Skrbim za počutje ljudi. A ne? In se je čisto obrnila perspektiva, kako je on to gledal. In mi je bilo zelo všeč, ker so prišla tudi do enega stavka, ki je meni zelo, zelo všeč in ga tudi zase oziroma za podjetje tukaj pod underdogom uporabljam. A ne? In to je do what you do best, be the best at what you do, keep redefining it until it's true. Torej, deli to, bod najboljši v tem, kar delaš in spremini to zadevo,
Torej, bodka voda, prilagodljiv, dokler to ni res. Torej, dokler nisi unikaten. A ne? Ja. In se lepo naveže na to, kar si ti zdaj govoril. Ja, se strinjam. Definitivno korelacija. Ne? Pač vsak ne gre svoje pot. Vsak ima nek dan danes, če gledaš v današnji dobi, lahko se malo moški dotaknejo, ko smo malo bolj taki bojeviti, ajde, ki bi se radi s svetom spopadali. Danes praktično nimaš izgovorov več. Ne moreš reči, da ne moreš iti svoje poti. Ni ti omogočeno, pretežko mi je, karkoli že vse. Ne moreš tega več povedati, ne? Ker imaš preveč lažerno obdobje, da ne bi bil zmožen nekaj narediti. In na nekih nivojih ti lahko samo, to je edina lahko prepreka, da moški ne postane tisto, kar želi, pa tudi ženske konc koncev, je samo to, ker je preveč udobno, ker je preveč lahko. Bod moralni, ne? Torej, ja. Če hočeš iti po neki svoj poti, začrteni dan danes, lej, ni več izgovoru, ne? In kle bi jo skrbril na splošno moški red, da se ne, ko bi rekel, sprijaznijo z nečim, kar ne čutijo znotri sebe. Mm. Če ti znotri sebe veš in čutiš, da si zmožen več, zagrabi to, ne? Mm. Lej, imaš socialne medije, imaš pizda, piši nekomu, enmu Juretu, enmu meni, komorkoli, kdorkoli, ej, stari, mene zanima to, pa to, pa to, bum, evo, imaš že takoj kanal, ki si lahko nekaj odpreš. Ja, resnica. Dejstvo. Ja. Ja. Nem, zakaj sem zdaj to shodil povedati. Ne, dobro si začel to tematiko. Jaz sem dobil kar neki feedbacka, zdaj sem naredil nov profil na Instagramu, lahko grete pofollowat. Underdog podcast je s K-jom. Underdog, P-O-D-K-A-S-T, je na Instagramu in sem dal gor en kviz. In sem vprašal ljudi, kaj vam je najbolj všeč pr podcastu. In en odgovor mi je izstopil. In se mi je malo dotaknil. In ena gospa, gospodična, ne vem, ker nisem šel gledati profila, je napisala, ker vračaš upanje v kvaliteto moških. In se mi je zdel tako zelo lepo. Po drugi strani se mi je pa avtomatsko sprožil en proces, kaj točno pomeni kvaliteta moškega. In bi se mogoče s tabo rad danes tudi malo tega dotaknil. Zdaj, kvaliteta bilo koga in bilo česa je itak stvar subjektiva. Ne? Torej, vsak to malo drugače vidi. Ne? In kle so lahko hitro pasti, kjer bom še enkrat poudaril tist, kar sem prej rekel. In za moške in za ženske. Z nobenim ni nič narobe. Bom raj tako pogledal. Z nobenim ni nič narobe. Okay? Sam spoznavamo se na ta način. Tako da nek ideal in nek okvir, kaj moški je ali pa ženska in kakšna bi mogla biti, to so pravljice. To je malo preveč iztirjeno iz nekih nivojev, ne? Pogledati pa kar je ultimativno, kar nas vse združuje, je ljubezen, ne? Je ljubezen, da se sprejemamo, da se imamo radi, da smo lahko odprti, da smo lahko ranljivi, da smo lahko slišeni in to je več ali manj to. Zdaj, kot vloge, ki jih pa igramo v sferah družbe in okolja, v moškem in v ženskem spektru, to pa se lahko dotaknevajo. To pa definitivno, ne? Tako da, kot moški lahko realno pogledamo, ne? Torej, ni zdaj to neko boljše, slabše, več, manj ženske, to moški uno, ampak samo objektivno pogledano, ne? Moški smo tisti, ki gradimo. Torej, vse zdaj kle noter, kar je, tudi ta naša družba, več manj stavbe, to ono tretje, so zrd moških nastale. To ne moramo iti mimo tega. In še vedno je vzdrževano, na nekih nivojih ima 99% iz moške strani, materialno gledano, ne? In bi rekel, da kot moški, če hočeš res to moško energijo graditi oziroma gojiti znotri sebe, si neke vrste ustvarjalec, ne? Ustvarjaš, gradiš. Vse, kaj ti tukaj delaš? Gradiš nekaj, ne? Kaj vsak fant moški dela na čelno življenju, hoče nekaj graditi. In to je neka prirojena energija moška, se mi zdi, ne? Zdaj, kar je pa na drugem spektru, kjer pa smo se malo zgubili, je pa to, da ogromnokrat moški niso tako v stiku s čustvi. Ne? In to je ogromnokrat potem problem, zakaj moški, ko enkrat nehajo se igrati oziroma graditi, ne? So čustveni invalidi.
ker niso sproti gradili, tako bom dodal, gradili tudi ta spekter sebe. In to bi rekel, da se danes dosti odpira, sam je pa že tok ekstremno in toksično, da gre pa zdaj čisto drugi ekstrem. Zdaj so pa moški totalno čustveni, preveč, in nič več ne gradijo. Ne upajo se več nič ustvarjati. Bi samo v glavi bili pa v čustvih in konstantno se vrteli tam noter, ne? In tudi ena raziskava statistična je rekla, ne vem točno kjera, ampak da v letošnjem letu več kot 50% moških, samskih moških, ni pristoplo do ženske. Torej, dating appi, Instagram in social media, to ja, ampak fizično, uživo pa ne. Ja, zato ker je preveč strašljivo, ne? Na nekih nivojih. Pa tudi prelahko je. Pomisli se, ti zdaj lahko surfaš ženske. Ja. Ne? In pišeš in aha, ni, ok, v redu. Je ful lažje. In se sploh ne rabiš podati v neko izkušnjo. Včasih, kaj smo mi delili? Kaj, si šel ven na pijačo, je bilo 10 žensk tam, si hotel kašno, ja, si mogel nek narediti, ne? Nisi jo mogel na Instagramu najdeti, se skriti v en kotiček, pa ti mi tipkat neki, živijo kako si, ali karkoli. Ni šlo, ne? Si mogel iti v akcijo, ne? Samota je dobila prednost pred druženjem, ja. Zavrnitvijo. A ne? Tep je vse en, če si ti sam, ker si sam, dokler imaš ti telefon v roki, pa gledaš na druga strana, ne bomo si bullshital, pa tukaj nekaj legala, ne? Da bojo jokice lahko še večje jokice. Ampak nimaš pa ti izkušnje, a ne? In to je samota. Ja. Nisi podan v izkušnjo, ne? To je fora. In to bi v bistvu, to je tista hrbrost, ne? Ok, še eno vrednoto, recimo, karakteristiko moškega, ne? Torej, gradiš, pa hrbrost, ne? Če pomisliš, čisto evolucionarno gledano. Hrabrost kot pogum. Pogum, tako. Ja, okay. Hrabrost. Ne, hrabrost, hrabrost. Ja, se tam je. Če pogledamo, ne, včasih. Evo, smo bili v neki vasi, ali karkol, je zorjo velo neki tam v grmu. Kdo je šel pogled? Ženska ali moški? Ja, upam, da moški. Ja, jaz to dupam. Mislim, valjda. Danes po moje bi ženske skočile, ne? Ja, predik res, da veš. Predik res, da veš, star. Ja, tako da ne, je šel pač moški pogled. In danes je to dost podobno, ne? Lej, ne se bati izkušenj življenjskih. Na telefone ne moreš doživeti vse. Pomisli tako, ti si več plasno bitje. Imaš telo, imaš čustva, imaš misli, imaš dotik, imaš vse to. Vse to mora biti, da ti da izkušnjo. Če ti samo nekaj v glavi doživljaš umsko, ni realno. To je iluzija. Ni realno. Ne moreš vsega žeti. Ja. Nekaj bi rad povedal, ker sem tudi don z enim fantom na coachingu govoril, pa ne z Gapetom, z enim drugim. In sicer je rekel, da ima problem pristopati do ženske zunje, ne? In sva to tematiko odprla. In v bistvu mi je nekaj rekel, da mu to povem, pa ne vem zakaj. In rekel sem, veš, ti iščeš odgovor na vprašanje, a ne pristopim do nje ali ne, na katerega ne moreš dobiti odgovora, ne? Edini odgovor, ki je lahko, je to, da greš. A ne? In sam zavedi se nekaj, naslednjič, ko boš v tej situaciji, ne delaš tega zase, to delaš za vse moške na svetu. Ti kolektivno pomagaš. Zato naslednjič, ko boš pred to situacijo se vpraši, kjer hočeš biti. Un, ki ne upa tega narediti, ali un, ki bo to naredil. In sem rekel, ti nimaš kaj zgubiti, stari, pazi. Ne misliti, ne se počutiti ogroženega. Če ti vidiš žensko s fantom, da stojita, recimo vidiš, da se skupaj prišla v fitness, stojita pa rejne napravi. Ti greš vedno lahko do moškega in moškemu rečeš, jo, videl sem, da ste skupaj prišla, ne vem, v kakšnem odnosu sta, zanima me, če ti je cool, če lahko pač jo govorim, ne? Če ali sta slučajen fant pa punca. In če bi to nekdo naredil meni, recimo jaz bi tukaj čutil veliko spoštovanja. Ne? In tukaj ne smejo pozabiti, da ne gre tukaj samo za odnos moški do ženske, kaj pomeni moški. Kvaliteten moški, a ne? Tudi moški, da se zavedajo mladi fantje, da je tukaj spoštovanje na prvem mestu, ki ga mogoče ni tok preko teh online zadev, pa teh troličkov, ki se pod komentarji na TikToku najdejo, ki bi jih postavil v vrsto, pa vse pošamaril, stari. A veš, skrivaš se za eno fake identiteto in zdaj bom jaz reagiral na to, kar ti meni pišeš. Kaj? A ne? In to je tudi nekaj, kar je destruktivno za moške. Ker
dejansko nimajo kontrole nad tem, ko jim nekdo pride nasprot. Ne morajo se braniti. Ja. Braniti se morajo po babje. A ne? Pa to je noben disrespekt do žensk, ampak... Ja, razštekam. Drugačna energija je. Ne? Tako. Če gremo od samo energijske sfere, moška pa ženska energija so vsi drugačne. Ne? In drugač deluje. In tukaj sam, da bi potegnil to, kar si lepo povedal temu fantu, ne? Še ena taka močna karakteristika za moškega je odgovornost. Ne? Odgovornost. Odgovornost do sebe, odgovornost do drugih, odgovornost do kolektiva in sodelovati v temu kot eno, ne kot neki ločeno, samo zase in kaj meni paše in kaj meni ne paše. Ne? Tako da v energijah gledano pa ja, lej, če gremo zdaj malo, bom šel malo širšo perspektivo podati, ne? Da se ne ujamamo preveč v ta spol, ker dan danes je tudi to zdaj že pod vprašanjem. Za mene. Sej pravim. Nič narobe, lej. To so itak zgodbe, ki se dogajajo. Jaz nimam ne mnenja, ne nič. Važno je to, da smo srečni in zadovoljni. To je bistvo. Ampak če pogledam, kar se tega tiče, ne, torej v energijah gledano. Ti kot otrok prideš sem in imaš mamo in očeta. Okay? In oboje je drugačna energija. Mama ima takšno energijo, oče ima takšno energijo. In ti se lahko skozi leta kasneje prilisičiš, da ti si samo moški. In imaš samo moško energijo. Ne more tako iti, ker si me oba lika. In imaš tudi žensko v sebi. In imaš tudi žensko energijo. In zdaj neke energijske sfere obeh teh zadev se konstantno prepletajo. In moški, ki bo siljen, in to se je zgodilo v prejšnjih generacijah, ki je bilo siljeno samo v moško energijo, ne? Torej bodi čvrst, bodi močen, bodi odločen. Vse te karakteristike, ki so naštela, ki so dobre, ampak iti v ekstrem tega, ti oduzame drugo plat, torej žensko energijo v sebi, ker si ti mogoče malo sočuten, ker si malo nežen do sebe primarno in potem do drugih, je oduzeto. Čutnost zgubiš in potem so moški zgubljeni, ne? Zgubljeni, čustveno ohromeli in morda celo življenje sam neki lovijo izven sebe, in imam ogromno ljudi, ki so, če gledamo materialno, gledano malo za generacijo naprej upokojeni, ampak niso srečni, zato ker je znotri njih neravnovesje, ker so ekstremno v moški energiji, nič ženske in potem se tudi čudijo, zakaj odnosi doma ne laufajo in ne vem kaj še vse, ker ti žensko v sebi zatiraš, posledično boš tudi zuni. In obratno pri ženskah, ne. Tja. Tako da oba pola se konstantno uravnovešata, ne, to treba dojeti. Sam treba porozpoznati oba pola in dobre karakteristike oziroma energije, ne, karakteristike energije obeh polov, da se lahko uravnovesje znotraj nas nazaj sestavi. In kle si lahko tudi pomagamo v odnosih, a ne. Ja. Jaz mislim, da kle stoicizem je ena zelo lepa smernica za mlade fante, ne, če želijo delati na svoji moškosti. Stoicizem je zelo tako neke vrednote moškega zajema, ki so, ne, bod odgovoren do sebe, ne pritožuj se, ne laž si, a ne, pač resnica je resnica, ne deli enemu drugemu tega, kar ne bi naredil seb, a ne, ampak se mi zdi pa, da do tega lih pride, do teh problemov pride v človeštvu oziroma v družbi, lih zato, da je evolucija možna. Sveda. Tako, da se ustvar trenje, da se ustvar tekmovalnost do neke mere, da se je treba zboriti za neki spet. Ne? In jaz mislim, da saj jaz imam tak občutek, da se včasih tako mal borimo za kolektivno moškost. Ja. S tem, ko se odpiramo predvsem, a ne? Ampak treba se zavedati, to se vse odpira v povezavi tudi z žensko, a ne? Tudi z žensko, kaj smo že tam? Pokažem je, da eno uro mim stari. Resel, kaj? Kako? Je čas leti, stari, čas leti. O, šit, stari. Dobro, ja. Neš kaj, nadaljujva. Deva. Treba se zavedati, ne? Odpiranje neke nove energije moške je vedno povezavi tudi z žensko, ne? Zdaj trenutno, ne, treba dojeti. Mi smo povezani, ne moramo se ločevati od tega. Ne, ne moraš ti samo gledati sebe kot moškega brez vključevanja ženske. Tudi kolektivno. In one ne nas. Ker kaj se zdaj dogaja, dajmo tako pogled. Ženske so prišle ogromno v moško energijo. Mm-hmm, ker so mogle. Ker so bile toliko let zatirane, ja. To, v neko... V neko v nekaj, kar njim ni v skladu bilo na nekih nivojih, ne? In zdaj gre v drugi ekstrem. Ne? Zdaj one doživljajo drugi ekstrem, da probajo biti moški, dobesedno. Ne? In grejo v
ekstremne karakteristike. Grajenje. Grajenje, točno to, ampak malo po malo, saj vsako, ko se jaz usedem, ko je to pot prehodila, dojemajo, da ni čisto tako, ne. Ni to njihova naravna energija. Je nekaj, kar lahko gojijo, imajo do nekih nivojev znotri sebe, ampak primarno vse želijo biti v ženski energiji. Bolj ja. Čutni, intuicijski, spontani, sproščeni. Ne? V drugem ekstremu imamo pa moške, ki zdaj grejo ogromno v žensko energijo, da spoznajo to, da spoznajo čustva, da spoznajo neko intuicijo, da spoznajo neko nežnost znotri sebe. In to kolektivno gledano je že vse tako, kot mora biti, samo treba pa vseeno ostati zelo zavesten skozi ta proces, kje smo počasi že prešli to, tako, ja. To do obdobje učenja tega in se zdaj lahko nazaj sestavimo v neko ravnovesje. Ker to, da lih zdaj, če jem dal na Instagram, ne vem, en posnetek, kjer je neka ženska, ki ima res neko globoko potlačeno agresijo do moških, njenega partnerja na špakci sprehaja po Londonu in ga sramuje pred drugimi, ki mu hrano daje usta, ali kaj ti zvem, kako enega psa ga ima tam. Veš, tu so že te ekstremije, ne. To je že preveč. To je adio pamet. Tako da klebi počas kolektivno se vsak posameznik pri sebi, ne rabimo mi drugih, ja. Se vprašati. Ne? Ok, zdaj sva šla mogoče res široko. Široko, ja. Jaz bi šel mogoče malo oži iz Ajde. Tega vidika, ker bi rad pač povedal nekaj. Kar sem opazil recimo na Flows festivalu, kar sem opazil na tako sploh v družbi, pa to, kjer mi je res zgledal, da je tako, kar more biti. V tej družbi so se ženske lahko spustile v žensko energijo 100%, zato ker so moški bili moški. Tako. In ni bilo to nobene seksualnosti, nobene karkoli tazga povezanega z ničemer kot drugim, gre se zgolj za nastop. Ne, da so bili moški uno, gor, dol, tretje, se ne rečem. Ampak ženska v takem odnosu, kjer moški ne prevzame vlogo moškega, začne ratvati moški, zato kar en jo more. Tako je. Dve ženske ne morata biti. Se tudi, ko vidiš te, a se lesbika loha reče? Loha, ne? Ma ne vem, dar se vse en boli me. Če vidiš dve lesbičem para, ne? Vedno je ena taka, ki zgleda malo bolj moški. Ja. Že zgleda in tudi obnaša se, ne? Se pravi, že tudi, če gre za neko isto spolno partnerstvo, nekdo izkazuje bolj moško energijo, nekdo bolj žensko energijo, ne? Naravno. Ja. In kaj se pa zgodi zdaj, če je to, pač, če je moški, moški, ženska, ženska in, in do tega neravnovesja pride, pač obračati se začne. Ne? In je konstantno neko trenje. To je to, kar sem jaz opazil. Ja. Ja. In tudi jaz doma vidim, da jaz moram poskrbeti za to, da se moja žena lahko sprosti v žensko energijo. A veš, ker tako in tukaj se je treba pogovarjati, ker ratujejo pričakovanja na eni in na drugi strani. Aha, ok, ti zdaj ne boš delala, pa pospravili. To ni lih prijazno. Ne? Ne ona ugotovi, v čem je dobra, oziroma oba morata neki dati gospodinstvu, se strinjam. Ne? Ampak ne morem pa jaz govoriti zdaj, kva vam delu, jaz pa kva ona. Lahko se pa skupaj dogovoriva. Ampak, pa ne, če nekdo se trudi za to, da gradi, ne drug skrbi za dom. Oziroma oba delata isto, kakorkoli. Ja. Sam treba se zavedati, da je treba nekaj narediti za to, da se to ravnovesje konstantno vzpostavlja. Seveda, in kako do tega lahko pridemo, ne? Je tako, da se vsak posameznik znotri sebe dobro spozna. Ja. Ne gre drugače. A ne? Ženska, ki bo šla v nek ekstrem moške energije, bo prej slej dojela, da ji ne paše tam biti. In moški, ki bo šel v globine nekih čustev in uma in ne vem, kva še vse, da bo v ženski energiji, ne, bo dojel preslej, da tam mu ne paše biti. In šele, ko se oba lahko res globoko pri sebi spoznata, boste lahko v skupnem odnosu si najdla prave vloge. Ne, ker jih ne moramo si jih umsko en drugmu dajeti. A ne, jo, jaz sem moški in sem tak pa tak pa tak, ti si ženska, moraš biti taka pa no, taka to, pa ja, taka. Točno to. Ne gre to tako, ne. Ja. Ne gre to tako. Vsak mora svoj pot prehoditi, da spozna vse v sebi, več plastno sebe kot človeško bitje in naravno znotri nas nastane to. Naravno. To je, evo, ko si lih Tata omenil, ne. Ne strinjam se čisto vsem, kar on govori, ampak ena stvar, ki je pa ful lepo povedal in se strinjam s tem. Je rekel, pustimo zdaj to našo civilizacijo.
pustimo zdaj, kako smo si ustvarili življenje. Dajmo na otok moške in ženske in samo da preživijo. Kaj se bo naravno zgodilo? Ja, moški bo začel kol hoditi, iskati hrano, graditi itd., ženska bo pa stala v plemenu in skrbela, da bo za jez, da bo tu, da bo ono, da bo tretje. Naravno se to zgodi, ker ženske ste, oziroma so bolj, kako se reče to po slovensko, nurturing, materinske. Skrbne, materinske. Skrbne. Ja, tako. To je naravno v njih. To je čist naravna ženska energija. Moški smo pa bolj tisti, ki pač gledamo in skrbimo, da bo lahko ja. Nastalo. Iz poklicev, če izviraš iz preteklosti, ne, ja. Lahko potegneš traditev, da moški so vedno imeli rajši in so bili boljši za stvari, ženske so bile vedno boljše za ljudi. Torej, službe, karkoli ne se je dogajalo. Ženske so vedno, recimo pogledaš, koliko je več medicinskih sester, ka medicinskih bratov. Ne? Ali pa v vrtcu vzgojiteljc. Ne? Ali pa koliko je več pilotov, koliko je več, ok, mogoče je ta slaba, gradbincev. Ja, različno. Itd., ne? Ne? Moški smo bolj racionalni, logični. To je to. Ženske ja. So bolj čustvene. In ne moramo iti mimo tega. Ja, se ja. Lahko mi silimo v neke druge vloge pa sferem, ampak ne gre to tako. Ne? Ja. In če lahko dojamemo, kje smo vsi ful dobri in začnemo skupaj sodelovati, ne tekmovati en proti drugemu. Sploh moški. Ne? Sploh moški, ne? Med moškimi ali pa z ženskimi ali pa ženske proti moškim ali karkoli, da te kolektivne travme, ki so bile dane skozi nevedenje in nezavedenje skozi generacije, počasi stopimo in začnemo sodelovati. Verjamem, da lahko imamo takšno prihodnost, da je abnormalno. Lepo. Ja, da moški tudi ogromno krat lahko prisluhnemo ženski, ker one so bolj čuteče, ne? One se bolj zavedajo, kako stvari dejansko delujejo. Ne? In moški, dokler imamo še v sebi tega potlačenega, mi smo več, ne? Jih ne bomo poslušali. Ne? In to stopiti znotri nas, da ja, ok, imate proti dve, definitivno. Dostih primer še večkrat. Ne? Tudi to, da so slišane. Ne? Tako, tako. To je tako, ka un šef, ki reče, to nared. Ne vem, če ima to smisel, gospod šef. Zakaj moram to narediti? Zato, ker sem jaz tako rekel. Recimo. A ne? Se pravi, avtomatsko neka hierarhija nadvlada, neko nadrejanje v neki obliki, ki ni logična. Torej, sam zato, ker sem jaz tako rekel. Zato, ker je tak moj status proti tvojemu statusu. To je ego, ne? To je čist ego. Čist ego, čist ja. Ego, totalno. Ampak, volja pomoči, ne? Pomoči. Volja ja, po kontroli, pomoči, ja. Po več, po vsemu. Ne? To so itak potlačene generacijske in mogoče aktualne zadeve, ki jih ima vsak posameznik v sebi. Zato pa se vedno vračam nazaj. Bistvo je vsak posameznik sam sebe spoznati, sebe očistiti, dojeti. In potem lahko sodelujemo z drugimi ful lažje, ker sebe razumeš. Štekaš. Koliko je enih problemov v odnosih? A ne? Ja. Tako, ko poslušaš te zgodbe, pa da se familija skrega po dediščini, pa te zadeve, ja. To je zelo težko poslušati. Ne? Ja. Jaz imam čudovit primer tega, dragaš. Dej povej, ja. Moja mama, mislim, recimo, če želiš. Ne? Ja, seveda. Ko so starši od moje mame umrli, njih je bilo 5 otrok. Ja. In valjda v poroke ni bilo takrat tistih časih, ne, kaj. Ne. Oni so se dobili 5 minut, preden so šli not na sodišče in so se sam razdelili. Lej, ti rabeš malo denarja, boš dobil denar, jaz sem kle blizu te bajte, da mu lahko skrbel za njo, bom jaz dobil bajto, ti imaš to, ti imaš ono. Oni so si v 5 minutah vse razdelili. Stopli not, na sodnica lepo, ja, lejte, po zakonu, oni tako, ne, se smo se vse zmenili. Ona tako gleda, kako? Ja, tako, to. In rekla, ne moram verjeti. To nisem še v življenju doživela. Klik, klukca in je bila vse razdeljena. Zato, ker so imeli lepe odnose med sabo. Ja. Ker so se imeli radi, ker so se cenili, spoštovali in tudi poslušali in slišali in slišali svoje potrebe. Tisti, ki je povedal, recimo, da rabi denar, ti boš dobil denar. Tisti, ki je želel hišo, razumemo, ti boš dobil hišo. Vse je bilo fajn. Štekaš, zato, ker so odnose bili dobri, a ne? Sem to reči, to je dober odnos, a ne? Zakaj pol toliko odnosov slabih, če nam je jasno, kaj je dober odnos? Zato, ker večina ljudi ima slab odnos do sebe. Če nimaš ti dobrega odnosa do sebe, boš zelo težko imati dober odnos do drugih. Močna. Ja. Zato je bistvo na sebi. Zato je konstantno, skozi te podcaste, karkoli jaz želim ljudem odpirati to, da le treba iti vase. Noter sebe spoznati, sebe očistiti, da bo lahko zuni lepo, da se bomo zuni imeli lahko fajn. Ne moramo zuni stvari spremeniti, dokler noter nek smrdi. Mogoče folk konstantno hoče rešiti odnos
tako da reš drugo stvar, drugo stran. Ne? E, vidiš, le, jaz se trudim, jaz se trudim, sam se ne premakne. Ja, točno to. Veš, koliko se meni recimo, evo, dosti ljudi me kliče, ej, veste, sem dobil vašo številko in moja žena ja, bi lahko vam prišla. mislim, da kar vi prite, ne. Ali pa otroke, tam je še hujša, ne. Me kličejo mame, pa to, lejte, moja punca je 14 let stara, ma tu pa tu, ono tretje, lejte, sem slišala, vi boste lahko pomagali. Ma vi prite, kaj bo ona hodila? Vi imate problem z njo. In ta problem v vas, vi mečete na njo. Oh, shit. In to je problem, ne? To povej, Turk, stare. Povej, prosim, to še enkrat. Se bomo copy-paste naredili, ne moram. Fuck off, stare. Ne, to je bilo pa toliko zdaj le powerful, to sem pa čutil, stare. Ker je res realno, ne? Kako se ljudje sami sebi ustvarjajo paradoks, kar se tiče odnosov. Zato, ker želijo rešvati tisto, kar ni v njihovi kontroli. Zato, da se narabijo soočiti s svojim sranjem. Bravo, evo ga. Case in point, pika, točno to. Ja. Točno to. In zato je tudi tukaj bolezni v svetu, ker se vse navn projecira. In koliko ljudi tudi pač, kar začne delati, je, da išče potuho v frendicah, išče potuho v, a ne, in se šimfa. Tako. Samo upravičujem jaz, samo moj um teb, samo upravičuje, zakaj je on slaba oseba ali pa ona, a ne? Točno to. Točno in si potrdiš svoje bežanje od sebe. Ja, ampak več ljudi more reči človeku, ki se začne pritožvati, nehi, ne bom te poslušal. Ne pomeni to, da ta človek tebe ne bo več maral. Pač pa tudi, če se to zgodi prav, ti mu hočeš dober. Ampak jaz pritožvanje ne poslušam več, stari. Mogoče, kdaj, ajde. Ja, različni pristop. Tako. Poanta je ta, da vsak ima svoj način, kako določene stvari gre. Jaz, tisto, kar sem na začetku povedal, ne, jaz pritoževanje poslušam z veseljem, ker se zavedam, da to je samo zgodbica v umu te osebe, v kateri se je trenutno on zgubil. Ja. In sebe ne vidi in se ne čuti. In ko enkrat to zgodbico začnemo malo odmikati, da on lahko sebe nazaj zazna in začuti, bo videl v tej zgodbici luknje. Ja. Na tege. In to je to. Sam, a opaziš vzorc ljudi, ki avtomatsko govorijo samo o drugih. Kaj on narobe dela, kaj ta narobe dela, seveda. kaj s tem. Seveda, ker je lažje tako in tako um deluje, ven projecira, ne? In kaj narediš? Obrneš ga vam njega, ne? Ja, ogledalo. Seveda, ogledalo. Veš, koliko ljudi k meni pride, k šimfa svoje starše, recimo, govori čez njih neke zadeve in rečem, vse so na nekih nivojih resnične, ne, daleč od tega. Ampak polka malo poslušaš, pa jim zapeleš onen drugi pogled, pa on začne govoriti, kaj on dela v nekem odnosu in mu poveš, le vidiš, kako si isti kot svoja mala. Da on dojame, da to, kar v drugmu ga moti, ima ogromno kratono v sebi. Mm-hmm. To je point. Ja. Ne? In tudi lepe zadeve, ki jih na drugih opaziš, imaš vseb, ne? Tako. Sej, jaz ne govorim kot slabo, dobro. Ni point. Point je, da spustimo to dobro pa slabo. Mm-hmm. Point je, da se odločimo zavestno samo stvari pogledati tako, kakor so. Kje ti stvari koristijo, kje ti škodujejo, kje lahko nek spustiš, kje lahko neki še podkrepiš in dvigneš. In to je to. Ne? Ker problem je zaradi tega, ker smo bili usmerjeni, da, ne vem, da je nekaj narobe in če je nekaj narobe, to ne sme biti. Moramo biti skozi dobri in pozitivni in ne vem kva še vse. In ta distorzija nas drži v nekih kletkah, kjer se bojimo biti avtentični in iskreni. Školiko ljudi, si sam veš, prireja zgodbice, samo zato, da izpadejo malo bolj lepi in pametni in karkoli že vse. Ker se bojijo povedati koliko kar je, ker misle, da jih bojo nekdo obsojil. Ja, in s tem ne pomagajo kolektivni zavesti. In sebi. To je to. Sebi treba pomagati. Sebi treba biti iskren, povedati koliko kar je in počasi to razgrajati in posledično kolektivno se lepše ratuje. Začne se s tabo vse. Včasih je dost sam to, da si iskren do sebe, a ne? Ja. Veš, veliko ljudi je takole iskren do drugih. Uh-huh.
takole. Jaz sem iskren do vseh. Kaj pa do sebe? Klej se pa neha. Tako. Lahko je biti drugim pameten. Jaz mislim, da največ ljudi fejla v odnosih zato, ker hoče rešiti drugo stran, tako kot sem prej rekel. Ja. Pač se ni nič za rešiti. Sam spuci svoje sranje. Tako. Nali si čistga vina. Ja, vprašaj ta težko stvar. Ne? Ja, ali, to so, ali pa praši ja. se kdaj. Ne? Praši te se, moti ja. neki prženi ali karkoli. Jo, ona je taka pa taka. Dej praši sebe, zakaj tebe to moti? Kaj je v tebi, da te moti njeno dejanje ali pa njene besede ali karkoli? Ja, ful si dobro to povedal. Ne? Ka pomisliš na to, da moraš nekoga rešiti, takrat je čas, da poiščeš pomoč zase. Bravo, točno da. Točno. Ja. In premal se mi zdi, da sploh moških, med moškimi, je premal teh pogovorov, da se gre v globino, da se pogovarja o teh stvareh. Ne? To sem večkrat slišal, da ljudje zelo občudujejo družbe, kjer se pogovarjamo o takih stvareh. In to so eni izmed najlepših pogovorov, ki jih jaz imam in mi je tako ono. Ta ranljivost, to, da si lahko pač švoh, da si lahko ono. Ja, in da je na drugi strani človek reče, lej, pač gut je, ne? Ja, sej veš, kaj moraš narediti, ne? Ne, da je ona potuha pol, pa da je preveč tega ujčkanja, ne? Ampak da pride tudi ono. Ampak zdaj? Dojemanje, ne? Ja. Zdaj, ko si pač se odprl, se bomo počas začeli sestavljati. In bomo naredili to, kar je treba narediti. In si bomo naložili ruzak s kamni in ga bomo nesel v hrib. A ne? Ne zato, ker se nam da, ker se nam ne da, ker je to težko, ampak zato, ker moramo. Ker moramo, bravo. Ja. Točno to. Ker ne gre brez integracije, tako kot sva rekla. Ne? Ja. Lahko se mi pogovarjamo in pride do nekih uvidov in lahkotnosti, hvala Bogu. In to je prvi korak. Recimo je tudi v seansah primeni ena na ena. Ključno je vedno to. Ok, dajmo videti, dajmo se spoznati, dajmo razprostiti določene zadeve itd., ampak zatem je vedno treba narediti nekaj. Ne? Je treba to dejaniti in skozi življenje opazovati, kako se stvari spreminjajo. Ne? Ker ni dovolj samo pomiriti um, pomiriti neke občutke in čustva do naslednjič, ampak je treba razgraditi to. Ja, in ena lepa tolažba se v tem skriva, da ti enkrat ljudem predaš to urodje, da vejo, kaj narediti. Ratajo te stvari, ki se jih oni bojijo, se pravi, da bojo spet v taki situaciji. Ja. V bistvu samo priložnost, da integrirajo. Tako. In si potem začnejo želeti take situacije in ful spremeni miselnost glede tega. Ja. Ne? Jaz tudi recimo tega fanta, ki sva danes se pogovarjala o teh zadevah, in on rekel, pa jaz kumi čakam, da pride spet do take situacije, zato da naredim to. Tako. Evo. En to je to. Zdaj sva premik naredila, ne? Ne s tem, da ti, štekam, tako je treba. Ja, ja, in pol fuck that, stari moj. Ja, ja. Ti lahko petkrat to poslušaš, pa razumeš. Se, zato je pa pač tudi dost velik problem pri tistih, ki ful berejo, pa poslušajo podcaste, pa sam daj mi, nauč me vse. A ne? Zdaj pa jaz vse znam. Tako. Veš, koliko ljudih men pride in karkoli jim povem, bodi si neka širina, globina, karkoli mi reče, ja, vse vem. Ja, to vem. Vse vem, ja, to vem jaz. Tako super, evo, veš, koliko veš. Zdaj pa dajmo kaj narediti s tem. Tam pa se ostavi, ne? Tam se postavi in potem je tu pointa, ne? Da malo po malo, ker problem je tudi ta, ne? Ta information overload je lahko ful bolezen, ne? Milijon nekih tehnik in quotov in knjig in vsega, kako pa kaj. In potem, ko ti prideš v situacijo, si toliko overwhelmed s temi informacijami, da tvoj um išče zdaj, kaj bi bilo najboljše za to situacijo narediti in zmrzneš. Zmrzneš. Ko pa dejansko ti samo eno majhno stvar dojameš znotri seanse ali pogovora, majhno, sam en klik, da ti naredi, ko prideš na naslednjo situacijo, boš točno vedel, kaj narediti, ker je bilo to dovolj. In tako malo po malo, korak za korakom, rtuješ ti več plasten in širok, da bilo, kar ti bo življenje dalo, boš znal biti s tem. In to je poanta. Ne moreš nič prehiteti, ampak lahko pa male korake delaš nazaj do sebe kot življenje, da lahko vse sprejemaš. In to je to. Seme. Ne? Seme, evo. Ja. Integracija je zelo težka stvar, dokler se ne programiraš, da je to edini način, na katerega deluješ. A ne?
Ker teorija, recimo, je ful dobra takrat, ker ne veš, kaj narest. Ker enkrat veš, kaj narest, je pa teorija oblika prokrastinacije. A ne? Pa rata neki, kar te ne pusti, da dejansko narediš korak, da premakneš zadevo. Tako. Tako, zabremzate lahko. Ogromno krat s teorijo ljudje ratujo preveč perfekcionisti tudi. A ne? Tako je. Ampak preveč začnejo bluziti. Kaj je perfekcionizem? Perfekcionizem, strah. No. Točno to. Neč drugi. Insecurity, nesigurnost. Exactly. Strah, totalen strah. Kaj bi rekel enmu, ki ima problem z perfekcionizmom? S perfekcionizmom? Ja. Prvo kot prvo, da dojame, da to ne obstaja. Ne obstaja popolne stvari. Je ni. In sekundarno pede v izkušnja. Čist nič drugega. Ko je nekaj približno dovolj narejeno, okay, in začne um glasiti se, škaj bi lahko še, škaj bi takrat samo ugasni to in naredi do tiste točke, kjer si bil. Uh-huh. In potem ti bo izkušnja malo po malo pokazala. Uh-huh. Ker ne moreš vedeti. Ta je v biznisu pogosta, veš, sploh, uh-huh. kaj delam s kakšnimi mladimi podjetniki, kreatorji, takimi zadevami, ne, kjer dajo nek produkt ven, konstantno. In ena stvar, ki sem opazil, da zelo deluje, je, da definiraš z njimi lista, checklista, kaj mi pomeni good enough, torej dovolj dobro. Ne perfektno, dovolj dobro. Okay. In kaj enkrat to definirajo, še zmeri rinejo perfekcionizem, ampak se imaš že vse, kar rabiš, zdaj moraš dati ven, ne? Ja. A, ok. In se pač premakne ta zadeva hitreja, ne? Tako. Ne. Istočasno, ja. Če pa greš malo globje, ne? Vsak tisti, ki je perfekcionist znotri sebe, ja. Ima občutek, da ni dovolj dober. Ne? In to so pa zdaj globi nivoji, da ti to razgrojiš na vzrok, a ne? Če že gremo. Jaz rad prijem do vzrokov, ampak ko enkrat vzrok dojameš, lahko na površinski točki začneš delovati na ta način. In to je integracija nekega globljega dojemanja. Ne? In potem se počasi eno z drugim topi. Ne? Zato jaz rad vedno v obeh sferah delujem. Malo bolj duhovno in globoko in nekaj čist praktično na človeški ravni. In pol se eno z drugim začne povezovati, da se človek osvobodi. To je point. Ne? Ker če mi samo flikamo na površju, brez da dojamemo vzroka, bomo flikali celo življenje. Ja, ja. Če mi dojamemo vzrok in začnemo še zdraven malo sodelovati na praktični ravni, pa lahko skozi prehojeno pot res stopimo to stvar, da ni več prisotna. Ne? In to lahko ful iz izkušnje lastne govorim, ker sem ogromno stvari tako skupil, ne, da sem prvi z roka. Ja. En ful zanimiv moment sem imel z mami dva dni nazaj, 1. november, ni. In sicer neke preiskave je šla delati teda, ne, čist samo iniciativno in kam je to povedala, nekaj je dobila izvide, hvala Bogu, super, se je v meni oglasil en glas strahu, tako, si šla to delati, kaj misliš, da je nekaj narobe s tabo, spet te je strah, da je mogoče bi se lahko malo do Turka itd. Ne? No in jaz sem pač zvečer vzel telefon in sem mi to napisal, sem rekel, pač mami, lej, sam pač občutek imam, da pač te je strah, da konstantno neka preventiva, da si ne pustiš uno živeta, ne, in tako. Čisto avtomatsko sem se postavil v vlogo rešitelja. Pa zdaj ta mindfuck. Ona meni napiše nazaj, tako, mesiš, ki sem ga od nje dobil, na katerega sem na njo najbolj ponosen. Tako, by far. Ona se je v tistmu mesič tako postavila zase, ker se še ni nikoli v življenju. Se jo poznaš, ne? Ja. Vse za druge. Ja. Ona se je tako postavila zase, ona me je napisala, jaz s tem, kad te stvari delam, prevzemam kontrolo nad svojim zdravjem. Pač bolezen od oči je prišla, ka strela z jasnega. Jaz sem že imela bolezen kot strela z jasnega. To, kar jaz delam, je zame. In to je v mojih očeh ne strah, ampak zelo velik pogum, da sem šla jaz to narest. In jaz sem bil takole stare, gledal sem drevo in sem se sam rekel, what the fuck. In sem jo klical in sem rekel, mami, ja bi se lahko pač dobila, jaz bi se rad malo pogovoril s tabo, ker se mi je odprl neki v men, kjer vidim, da moram razčistiti in mislim, da mi ti lahko pomagaš. In sem bil tako uno, v tej situaciji pa ful ponosen na se, da sem bil sposoben obrniti ogledalo in reči, ok, jaz imam nekaj za razčistiti, ne ona. Čeprav sem na začetku pač do nje pristopil, kot da je z njo nekaj. Ne? S tem, ki se je ona postavila zase, s tem, ki je ona pokazala pogum, s tem, ki je ona meni povedala stvari točno take, ki so, je ona v meni
vklopila en proces zdravljenja. Yeah. In zdaj jaz to lahko pozdravim, yeah. ker vem, da bom. Yeah. Ker vsakič, ko nekaj odkriješ tazga, mora neki v meni čut potrebo po tem, da predela. Ne? Bravo. Vidiš, tukaj prvo svaka čast, mama, mama, direkt. Vse to, kar si zdaj povedal, v bistvu to, kar so prej govorila, lepo, ne? Veš, modrost starejših s prehojeno potjo, z globokim dojemanjem izkušnje, ki je ti nimaš. Mm-hmm. In ti na podlagi svojih neizkušenih, neprehojene poti, ampak v ogromno teorije in znanja, ne, projeciraš en strah v sebi na nekoga drugega. Ja. In ona je tle postavila mejo in ti je dala neko perspektivo in si ujel v sebi govno, torej ti je zelo pomagala to ven potegniti in poslečno si pa ti tisti, ki prejemeš veliko odgovornost za svoje zadeve, ne veš, to je tudi na tebi, da si videl to in zdaj začel to v sebi razgrevati in to je poanta. To je poanta. Tako da sta tako lepo sodelovala en z drugim, da verjamem, da se zavedate, ampak res bi še rad dodatno poudaril to. Ne? Ja, mislim, thanks. Ja. En glasek je bil, ki mi je nekaj govoril vmes, ne? In če zdali bolj slišim ta glasek in drugačen je od unih drugih čeblan. Ne? Recimo en ta glasek je bil tudi pri fugah, ki sem vsakič, ki sem jo dal ven, sem ta glasek slišal, ki mi je rekel, vse veš, da to pa res ni dobro zate. Ne moreš niti reči, da si hedonist zaradi tega, a štekaš. Ker pa alkoholu je tako ono, v vinčku res uživam. Yeah. Ali pa če se imamo dober za moj brzdej, ki smo se ga z unim materinim mlekom. ki smo se ga usulili. Ali tisti je bilo pač v momentu in pač tega ne obžalujem. Ampak pri fugah pa čikih pa tega res ne moreš reči, stari. Ne vem, nijem izkušnje, ampak ti verjam. A veš, eni pravijo, da jim paše. Ok, cigara je drugo. Ja. Men. To je zdaj moja perspektiva, kaj sem jaz iz tega vam potegnil. Ja. Ampak pri fugah je bil pa konstantno en glasek. Dej nehino. Pa tega pa res narabaš. Sploh ti ne paše, ampak ko sem dal ven. Nikoli preden sem dal not. Ko sem dal not, je bilo samo ono. Zabaše, o ja, fugica, fugica, zdaj lepa bo. Zdaj lepa bo. A ni to smešen, stari? Smešen. In to je v bistvu ta glas, ki se konstantno spreminja. Uh-huh. In ti si un, ki ga posluša. In moja interpretacija, a bom to v Bogu ali ne, je tista, ki pač definira mojo odločitev. Yeah. Odločitev je pa tista, ki me pripelje do lekcije. Oziroma do življenja, ki ga hočem živeti. In zanj sem slišal kvot od Hormozija in rekel, oziroma ne, od Andy Frisele je bil. Uh-huh. Pokaž mi zadnjih 10 let tvojega življenja in ti bom povedal, zakaj si točno na tem mestu, ki si. Brutally honest. Ja. Tako rekel, kjerkoli človek, ki je na tem mestu, kjer je, če pogledaš zadnjih 10 let njegovega življenja, točno to te je pripeljalo do sebe. Ne? In to je čista resnica. Sam pač povedati si jo moraš oziroma pokazati si jo moraš iskreno do sebe. Ne? Tako. In sproti jo spreminjati, kako si rekel. Ne? Ja. Tisti kvot, ki ga imate v firmi. To je to. Ja. Ne, bolj si ti zavesten in bolj si ti v trenutku, bolj lahko vidiš, kako tvoje dejanje, odločitve, misli, čustva, delovanje vplivajo na trenutno stanje življenja in imaš globoko zavedenje, da če trenutno tako deluje, bo na dolgi rok isto. Ne? Ne bo se kar samo od sebe spremenilo. Če si ti vsak dan isti in ponavljaš neke iste misli, dejanja, čustva itd., ne moreš pričakovati, da boš čez 10 let drugi. In da bo tvoje življenje ful drugačno. Mm-hmm. Ne gre. Tako da še vedno je prisotnost v trenutku. Hm. In objektivno in brutally honest, kot ti rečeš, ne, si res iskren do sebe. Mm. In tle so lahko spremembe. Ne. In ultimativno pa ja, noter. Noter, noter, noter. Tam je vse. Ja. Ja. Ful je bil lep feedback do zdaj na epizode s tabo, oziroma na sploh na vse epizode, no? Uh-huh. Pa bi red mogoče se še tega malo pred koncu dotaknil s tabo. In sicer velik ljudi je omenil besedo iskrenost, iskreni pogovori, pa avtentičnost. Kaj misliš, da ko nekdo reče iskren pogovor, s tem misel? Torej, za me je tako. Iskrenost je vedno povezana s telesom. Okay. Torej, ko človeka gledam, ko se z njim pogovarjam, komuniciram, besede so neki, daleč od tega, istočasno pa je to ta ples telesa skupaj z besedami, če me razumeš. Če je povezanost, ne, sej veš, kadar vidiš nekoga,
mal bullshita, po domače povedano. Ne? Je telo mogoče mal stisneno, besede so lahko ful lepe pa prijetne, ampak telo ne laže. Ne? In verjamem, da znotri sebe imamo vsi to inteligenco, ki lahko loči, kdaj je nekdo res iskren in govori iz sebe, kdaj pa ne. In verjamem, da tudi mi dva, vsi tvoji gosti, teda dobijo klen lep občutek varnosti, da lahko pač govorijo tisto, kar je res znotraj njih. Mm. In bi rekel, da je eno z drugim pogojeno. Ne? To je človek res iskren, pa odprt se mora počuti varnega. Ja, ja, ja. Kako se to ustvari, stari? Ni mi jasno, štekaš. Mislim, to so neke zadeve, ki po moje niso na materialnem nivoju. Ja, težko. Bi rekel, dosti energijsko, sigurno, ne, da se ti počutiš fajn, slišano, prijetno. Istočasno pa kako bi rekel, nima vsak tega v sebi. Ne. Jaz bi rekel, tisti človek, ki je ful prehodil v sebi poti, bo drugemu dal ful občutek varnosti. Mm. Zaradi tega, ker se začuti, kdaj človek res je nekaj doživel, ja. Kdaj pa sam govori nekaj, kar ni resnica. Škoda si želim? Vsi te, ki napišete lepe komentarje, ki napišejo lepe komentarje, da to lepoto, ki jo vidite v tem podcastu ali pa v meni ali pa v gostu, da se zavedate, da ste jo videli vseb. In je to mogoče trigger za vas, da začnete še bolj to delati, kar vidite, da vam je najbolj všeč. Iskrenost, avtentičnost. Mogoče si sam sporočate, da morate biti nekoga malo bolj iskreni, da morate bolj sebe poslušati, da morate malo več časa da meniti sebe, da se morate sebe imeti malo rajš. Bi rad to zavestil, ker je ful lepo, da to delite, ampak na konc dneva je to ogledal. In enkrat sem eni punci to napisal, ker je en lep komentar mi napisala, ne, in je rekla, da je začela jokati. Kaj to pač dobila nazaj, da je pač tako bila ono wow. Dejstvo. Tako moč. Hodimo proti lepšemu stanju. Ne? Da pač lahko človek preprosto izraža to, ker znotri sebe vsi vemo, da se dobro počutiš. Ne? Ja. Se pomisli, če ti lahko izražaš sebe in poveš tako, kakor čutiš in si slišen na drugi strani, se ful lepo počutiš. Ja. In to je to. In dajmo se nazaj vračati k čutenju. Mm. Ne tok intelektualnem masturbiranju in iskanju nekih, ne vem, kaj te zvem kaj, ampak čutenju. Ja, in naslednjega Facebooka, naslednje inovacije, ki bo spremenila svet, ne vem, česa vse, ne, fokus malo bolj nase. Tako. Tudi vem, da imate še nekaj prostih mest, drugače, to sem hotel še reči, ja, za delavnico, za moške in za ženske, ne. Tribe delavnice na Instagramu. Tribe delavnice na Instagramu, pa ja. tribedelavnice.com. Spletna stran, tako je. Ja, pa zdajle kaj 11-ga, to ne vem, kdaj v pršu podcast ven. Ja. Ampak, ja, če slučajno pride, tak ne bo tako ne pršu. Pozabi. Dobar, ja, skratka za v glavnem, imeli ste 11-ga, ste imeli, 11-ga, 11-ga ste imeli. Ja, zdaj smo že nazaj. ste imeli ledeno vodo, pa Sauno, ne? Ja. Dajte si še to pogledati, pa če res lepa kombinacija, no? Ja. Point je lih to, no? To, ki si lih izpostavil to, point teh delavnic je lih to. Da ljudje pač dojamejo, da je neka prijetnost v kolektivu, neka prijetnost v temu, da se lahko izražamo, da smo slišeni in istočasno pač neke dejavnosti, ki so zabavne, ki so cool, ki je mali ziv, da rastemo na nekih področjih, ampak poanta je to povezovanje nazaj. Mm. Povezovanje nazaj in da je lahko vsak pri sebi iskren. To je point. Ja, hodo. Ja. Eno vprašanje bi ti dal. De. Če bi štartil novo civilizacijo, in bi lahko postavil samo eno pravilo. Kjero bi bilo to pravilo? Dobro vprašanje. Ampak konstantno se mi vrača to, kar že cel čas govorijo. Pač delaj na sebi, znotri sebe. Vsak posameznik mora znotri sebe se spoznavati, čistiti, osvobajati in poslečno potem šele ven ogromno dajati. Da ni podanih preveč mnen in mišljen in obsojen brez neke prehojene poti znotri sebe. Se pravi, da govoriš lahko samo
oziroma na svet lahko daš drugmu samo iz svoje lastne izkušnje. Tako. To bi bilo pravilo. Iz prehojene poti. Tako. Dobra. Ja. Te še nisem slišal. Lepa. Ja, stari moj, še en dober pogovor, sploh ne vem, kam je šel. Jaz tudi ne. Iskreno. Če me zdaj vprašal, čem sva se pogovarjala, vem, da je bilo nekaj v odnosih, vem, da je bilo nekaj, mislim, sploh ne bom govoril. No. V glavnem iz srca hvala. Ja, enako ste. Mislim, da tale format je zelo lep. Sicer so mi ljudje rekli, da bi radi, da je večkrat, ampak jaz mislim, da je lih prav. Na vsaka deseta epizoda bova videla, kva se bo dogajalo naprej, ampak hvala tudi za tvojo podporo do tega brenda, za vsa deljenja, za vse šere, za vse pozive ljudi, da poslušajo ta podcast, ful cenem to. Ej, vse veš, dobre stvari se treba deliti. Ja. In to je to. Tako da to me je zelo modr človek naučil in se ide nekaj na J. En Jure se mi zide. No, ne vem točno. Ampak ja, hvala tebi, stari. Hvala tebi, stari. Hvala. To je to. Fajn ti je.